Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studia. Tokrat, za razliko od prejšnjih oddaj, pogovor snemamo nadaljavo. In na drugi strani zveze je trenutno z mano župan mestne občine Murska Sobota, Aleksander Jevšek. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vam v studio iz tokrat pisarne preko videokonference. Lep pozdrav tudi vsem občankam in občanom in vašim gledalkam in gledalcem. No, za začetek morda poglejva v trenutno situacijo s koronavirusom v vaši občini. Kakšno je trenutno stanje? Trenutno stanje jemljamo kot zelo resno, zato se tudi pripravljamo in izvajamo ukrepe zelo resno že od samega začetka drugega vala koronavirusa v slovenskem in našem prostoru. Zaradi tega smo tudi sproti obveščali občanke in občane o tistih prvih ukrepih še pred razglasitvijo Pomurja kot rdeče cone. Namreč že takrat smo odpovedali praktično vse javne prireditve, ki se naj bi izvajali v prostorih v lasti mestne občine Murska Sobota, torej vse kulturne prireditve, zabave, žal tudi sejemske prireditve. No, sedaj seveda, ko smo na območju rdeče cone, ko se izvajajo tudi na državni ravni tisti najostrejši ukrepi, pa seveda tudi v mestni občini Murska Sobota sledimo temu. Razlika med prvim in drugim valom je v tem, da je tokrat naša regija in tudi mestna občina bistveno bolj številčno prizadeta, če temu tako rečem, z okužbami. In zaradi tega smo že pred časom, se pravi začetku prejšnjega tedna, sklicali občinski štab civilne zaščite in se skupaj z različnimi deležniki, ki sicer tudi niso formalno člani občinskega štaba, so pa povezani z okužbo, z življenjem, z bivanjem v našem prostoru, dogovorili, kako in kaj bomo počeli za to, da ta koronavirus omejimo oziroma da onemogočimo okužbe v nadalje. Kot je znano, je v enoti doma starejših na Gregorčičevi prišlo do prvega večjega vala okužbe. Hvala Bogu je sedaj stanje v tem oddelku doma starejših nekoliko umireno. Moram pa žal poročati, da v občinski upravi mestne občine Murska Sobota od včeraj naprej beležimo 7 okužb sodelavk in sodelavcev in na nek način lahko rečemo, da smo ravnali prav, ker smo že v prejšnjem tednu prekinili neposredne stike z občankami in občani v tem smislu, da z njimi nismo več neposredno poslovali. To je dobro, zaradi tega, ker od prejšnjega tedna naprej poslujemo samo preko elektronske pošte, preko pisemskih pošiljk ali pa preko telefonskih pogovorov. In nekako mi je lažje zaradi tega, ker nismo ogrožali tistih, ki prihajajo na mestno občino. No, sedaj mi seveda teh 7 sodelavk in sodelavcev koristijo bolniški dopust, izvajamo tudi dodatna testiranja in pa seveda vse tiste naloge, ki jih seveda priporoča oziroma odreja stroka. Pa da ne bo zdaj govora o mestni občini kot občinski upravi, mi izvajamo vrsto nalog seveda tudi, da pomagamo občankam in občanom v prvi vrsti. In kot veste, od prejšnjega tedna naprej, ko je vlada sprejela sklep o zaprtju vrtcev, je naložila na nek način županjam in županom, da za svojimi sklepi odredijo, kateri bodo pa tisti vrtci, ki bodo pa kljub temu kot dežurni odprti. V našem prostoru deluje vrtec kot javni zavod in z ravnateljem vrtca smo takoj stopili v akcijo in se dogovorili, da bomo odprli en dežurni vrtec, v katerem se trenutno nahaja 8 otrok, tako da, tako kot sem zasledil v včerajšnjih poročilih iz Ljubljane, iz Maribora, so starši poskrbeli za varstvo svojih otrok in tudi poskrbeli, da se v vrtcih nahajajo resnično otroci tistih staršev, ki zaradi narave svojega dela ne morejo zagotavljati varstva otrok, kar je tudi bil namen tega ukrepa. Vrtec Laura žal zapira svoje vrata zaradi okužbe
med zaposlenimi. Valdorski vrtec pa ima trenutno v varstvu dva otroka. Mi smo se v štabu civilne zaščite zopet, to pa je že, bom rekel, pozitivna izkušnja iz spomladanskega vala okužbe, dobili skupaj z nevladnimi organizacijami in z humanitarnimi organizacijami in se dogovorili za način pomoči tistim občankam in občanom, ki ta trenutek pomoč najbolj potrebujejo. Govorim o preskrbi za prehrambenimi artikli, o prevozu do zdravnika v bolnišnico, o ne nazadnje tudi pogovoru in tukaj bi res rad izpostavil Rdeči križ, potem Eko podpornico, Škofijsko Karitas in zopet še enkrat Klub prekmurskih študentov. Izjemen odziv je in moram reči, da so se študenti neverjetno odzvali in so pripravljeni pomagati, kar človeku daje kar neko upanje in pa ga hrabri. Moram pa povedati tudi, da od aktiviranja štaba civilne zaščite deluje tudi dežurna telefonska številka 24 ur na dan. Se pravi, številka je 041-773-377. Na tej številki se bo oglasil naš strokovni sodelavec za civilno zaščito. Na naši spletni strani pa so tudi dostopne vse številke že omenjenih humanitarnih organizacij in pa tudi številka te nove pridobitve, ki jo imamo, to je Prost Sofer, številka 080 10 10. Namreč tisti, ki potrebujejo prevoz, pa ne morejo drugače do zdravnika ali do trgovine, lahko pokličejo na to številko in šoferji prostovoljci z vozilom, ki smo ga najeli v mestni občini Murska Sobota, bo se dogovoril, kdaj in kako bo ta prevoz tudi izvršil. No, omenili ste več organizacij, ki so pripravljene sedaj v teh težkih razmerah pomagati. Pa me mogoče sedaj zanima, koliko mogoče tistih najranljivejših oseb pravzaprav sedaj potrebuje pomoč in jo zaprosi? Poglejte, točnega števila, glede na to, da imajo te organizacije že vzpostavljeno mrežo oseb, katerim pomagajo, ta trenutek ne vem. Pomembno pa je to, da imajo organizacije dovolj hrane, dovolj oblek, dovolj živil, tako da bomo lahko pomagali skupaj vsem občankam in občanom. In pomembno je to, da nihče ne bo in ne sme ostati sam in pa brez pomoči. Zato bomo poskrbeli in tudi zaščitne opreme je za razliko od spomladanskega vala sedaj nekoliko več, tudi v skladiščih mestne občine Murska Sobota, čeprav je v tem času seveda tudi na podlagi izkušenj, ki smo jih imeli iz spomladanskega časa, bilo naloženo tudi organizacijam, javnim zavodom, da si priskrbijo zaščitno opremo in kot vidim, tudi občanke in občani so poskrbeli za zaščitne maske in drugo zaščitno opremo za razkuževanje. Torej, za razliko od spomladanskega dela nas je to nekaj naučilo in smo se dobro pripravili. Naprej le ste tudi omenili en zanimiv projekt, Prostofer. Večina ga še mogoče tudi ne pozna, pa povejte, kdaj pravzaprav začel ta projekt v vaši občini delovati? No, cirka 3 tedne nazaj smo se pridružili 40 občinam v Sloveniji, ki izvajajo že ta projekt Prostofer. To je, se mi zdi, izjemno dobrodošla oblika pomoči, predvsem tistim, ki nimajo možnosti svojega prevoza ali pa ki ne morejo koristiti tudi javni prevoz zaradi tako takih ali drugačnih razlogov. In prvi podatki na eni strani koristnikov so spodbudni, po drugi strani pa tudi podatki o prostovoljcih. To so prostovoljci, ki svoje delo opravljajo pro bono, imajo izpit in na nek način niso samo šoferji v tem smislu besede, ampak tudi pomagajo ranljivim osebam, tudi sicer. Dovolite mi, da skočim nekoliko nazaj na najno prvo temo. Veliko je teh ukrepov in zato prihaja tudi do tega, da kaj pozabiš. Namreč mestna občina Murska Sobota je pripravila tudi seznam rezervnih lokacij, kjer bi upamo, da to ne bo potrebno.
lahko nastanili bodi si osebe iz doma starejših ali pa v kontaktu smo tudi z soboško bolnišnico. V primeru, da bi zmanjkalo prostora v soboški bolnišnici, imamo pripravljen scenarij in kot rečeno upam, da tega scenarija ne bo potrebno uresničiti. Sedaj pa greva naprej na prijetnejše teme. Mogoče sedaj od korone pojdiva na investicije. Kljub ukrepom ste bili na terenu, ste obiskali krajevne skupnosti, mogoče beseda dve. Tako je, glede, koronavirus je v spomladanskem delu vplival tudi na dinamiko izvajanja investicij, tako tisti, ki so financirani iz državnega proračuna preko občin, kot tisti, ki so v izvirnem financiranju občin. Zaradi tega smo se z predstavniki krajevnih skupnosti in mestnih četrti dogovorili, katere bodo tiste investicije, ki bomo še v letošnjem letu, upam da, pripravili in pa pripravili do začetka izvedbe oziroma zaključili, ker so se nekatere že začele. Zakaj se neko upam da? Zaradi tega, ker bo tudi ta val koronavirusa vplival na dinamiko postopkov, predvsem tako na državni kot na regijski ravni, na ravni občin. In moj obisk po krajevnih skupnostih je bil namenjen temu, predvsem, da krajevne skupnosti, krajanke in krajani, občanke in občane ne dobijo občutek, da se dela samo v mestu, kjer delamo projekte Slovenska ulica, Kroška ulica in tako dalje, ampak da mislimo tudi na projekte, ki so jih sami postavili v proračun za leto 2020 in nimalo toliko časa, da bi šla po krajevni skupnosti, ampak načeloma vsaka krajevna skupnost bo v tem letu še realizirala katerega od teh projektov, zato smo tudi namenili sredstva. Veliko časa, ko ni bilo zagotovljenega pretoka denarja od države do občin, pa smo namenili temu, da smo pripravili listine in papirje, razpise in pa pripravili tudi potrebne pogodbe, ki niso bile odvisne neposredno od financiranja in zdaj smo tako daleč, da lahko govorimo o začetkih in pa zaključku nekaterih pomembnih investicij v krajevnih skupnostih, pa tudi v mestnih četrtih. Seveda, glavna investicija na Slovenski ulici se bliža proti koncu, prenova Slovenske ulice. Mene veseli, da so v ponedeljek začeli z zasajanjem dreves, kajti veliko je bilo pripomb še pred zaključkom Slovenske ulice, da je sedaj pa prazna, ki ni niti enega drevja, 93 dreves bo posajenih. Pravzaprav za okolico Slovenske ulice 103 drevesa, natančno povedano, in ko bodo ta drevesa zazelenela, bo ulica dejansko postala, kot smo to želeli, ko smo jo začeli prenavljati, zelena ulica v našem mestnem središču in veselim se s prihoda v senci teh dreves. Hkrati pa seveda se veselim tega, da delavci, ki izvajajo dela kljub temu, da je koronavirus, delajo tako, da bo delo zaključeno do konca še v roku, se pravi do 6. decembra, ko je rok. Sedaj intenzivno delamo tudi na zbiranju ponudb za nekako posodobitev, bom temu rekel, ali pa polepšali bi radi krožišče pred zvezdo, zamenjali te rumeno-črne obrobe z obrobami, ki bodo pasale v samo Slovensko ulico za tonalita. Torej, in na dobri poti smo, da bo potem res ulica kompletno takšna, kot je. Glede, lahko bi tudi napovedal, da glede na to, da so, kot sva rekla na začetku, odpadle marsikatere prireditve v času letošnjega leta, ki smo jih načrtovali, smo se v mestni občini odločili, da pa bomo na nek način občankam in občanom pripravili nekoliko bogatejšo novoletno okrasitev Slovenske ulice. Želimo si, da bi Slovenska ulica bila tako lepo okrašena, že v lanskem letu je bila lepo, da bodo ljudje z užitkom se sprehajali in se naužili vsaj del tega prazničnega razpoloženja in imamo pripravljen zanimiv program okraševanja
Vse ostalo pa ne bo stvar presenečenja. Seveda je pa ena od večjih gradbišč tudi Kroška ulica. Na Kroški ulici se sedaj izvaja tista dela, ki so najbolj na videz grda, se pravi, celotna vodovodna infrastruktura, kanalizacija, odvodnjavanje, premeščanje kablov sem in tja se počasi zaključuje, te jame se zasipavajo in v kratkem seveda bodo nastavki postavljeni za nove pločnike oboje stransko, za nove kolesarske poti oboje stransko in še enkrat in zopet tistim najvednejšim, ki pravi, da samo betoniramo, tudi oboje stranski drevored po Kroški ulici. Dela potekajo prav tako v skladu z načrtom. Hvala vsem, ki bivajo na Kroški ulici, ker je njihovo vsakodnevno življenje moteno, ne samo zaradi tega, ker se težko prebijajo do svoje hiše, tudi zaradi hrupa in vsega tega, ampak malo potrpimo za to, da bomo imeli ulico, ki pa je pomembna, tudi vpadnica v mesto, lepo urejeno. No, rekli ste, da bo Slovenska ulica kmalo zelena in se bomo kmalo lahko sprehajali pod senco dreves. Pa me zanima, kdaj ocenjujete, da bodo dela povsem končana? 6. december je rok, ko mora biti dela končana in tega roka se izvajalci seveda držijo. Mi sproti seveda spremljamo posamezne faze dela, ampak ta del, ki je najbolj zamuden polaganje granitnih kock, je pravzaprav že v krožišču Slovenske in Štefana Kovača, tako da to nas je nekoliko skrbelo, ampak seveda tudi ta skrb odveč. Super, najlepša hvala. No, kot sva pa tudi začela s koronavirusom, pa še končajva s koronavirusom, rekli ste, imate scenarij tudi v najslabšem primeru, pripravljeni ste, sprejeli ste ukrepe, povejte, kaj še sedaj sporočate občanom in občankam, da skupaj, skupno, skupnimi močmi nekako poskusimo zajeziti to širjenje. Ja, gledajte, jaz upam, da bomo enkrat za vsele končali z tem koronavirusom, ki nas resnici na ljubo vsakodnevno vedno bolj tišči in povzroča velike stiske med državljankami in državljani, tudi zaradi omejitev, v katerih smo priča od današnjega dne, tudi prepoved gibanja med občinami. Ampak gledajte, ti ukrepi imajo svoj namen in tudi v spomladanskem valu se pokazalo, da moramo upoštevati pravila stroke, ne glede na to, kaj si vsak posameznik o tem misli, moramo zaupati stroki in predvsem moramo biti sami tisti, ki vplivamo na to, da se bomo končno nehali pogovarjati o tem koronavirusu in se pogovarjali o kakih bolj prijetnih stvareh, kot smo se to v tistih časih, ko smo lahko praznovali, se družili in bili skupaj. V glavnem, na mestni občini in tudi sam kot župan sem optimist. Jaz sem prepričan, da bomo to premagali in seveda v tej smeri se pa splača tudi potruditi. Gospod Aleksander Jevšek, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam in ostanite zdravi. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.